Zakaj ste se na Slovenskih železnicah v bistvu odločili za to potezo? En od razlogov je nedvomno komercialni vidik, denar. Na ta način bomo pridobili dodatna sredstva, ki bomo potem vlagali v ureditev železniških postaj in druge infrastrukture, ki jo ponujemo potnikom. Poleg tega in morda še bolj pomembno pa je seveda naš aktiven odnos, ki ga gojimo skupaj z naročniki teh poslikav. V danem konkretnem primeru ekologija v alpskem prostoru, ki jo pa seveda z železniškim prometom nedvomno bistveno bolje izvajamo kot pa tovorni promet na avtocestah in pa tudi obilica potniškega prometa na cesti. Boste pri izbiri oglaševalcev imeli kakšne pogoje oziroma bojo lahko oglaševali samo določene izdelke ali je to bistvo za karkoli? Sledili bomo svojemu poslanstvu, to je javnemu delovanju v potniškem prometu in pa ekološkosti v potniškem in tovornem prometu in iskali partnerstva z tistimi organizacijami, ki ali z samim svojim blagovnimi znamkami podpirajo to, ali pa seveda, če so to blagovne znamke, ki niso neposredno vpete v to zadevo, pač s svojimi sponzorskimi potezami potem krepijo te vidike. Kaj ste dejal, da bo to v bistvu dodaten vir denarja za slovenske železnice, a se slučajno ve, o kakšni številki govoriti, recimo letno? Zelo odvisno od tega, koliko bo interesa pri naših partnerjih. Nedvomno pa mi za tem denarjem ne bomo uspeli, bom rekel, nadomestiti osnovne dejavnosti. To je le neko večplastno dopolnilo, ki ima tudi finančne. Zato je zdaj prva tovrstna lokomotiva poslikana. Imate že kaj novih naročnikov, je že kaj v delu ali v bistvu se še čaka na naročilo? Sobo pripravi že naslednji projekt. Kdo pa je kakšen naročnik, če se da kako ga razkriti? Osebno, bom pa jaz tega ne vem povedati iz glave kolegi, ki se s tem ukvarjajo, so mi omenili, da bo kratko naslednji projekt.